Lep pozdrav vsem spoštovani študentke in študente, bivši in sedanji, kolegice, kolegi. Dobrodošli na informativno dnev za doktorski študij bioznanosti in sicer področji upravljanja gozdnih ekosistemov in varstva naravne dediščine. Zdaj, informativni dan, na katerem smo, je prvi kot tak organiziran. Naj pa podarim, no, da je nastal pravzaprav na pobudo naših študentov, ker jih pač tudi zanima naprej, zanima jih pravzaprav, kaj se počne, kaj se nameni, kako prije do financiranja, sofinanciranja, seveda pač čim več informacij, da bi se lažje odločili, a iti naprej študirati ali ne, se pravi pač tukaj končno piko postaviti pri dodiplomskem študiju ali pri doktorskem. Zdaj razmeram primerno se skupaj poteka online, zaradi korone, pač to slabe lastnosti, da se bomo po slikcah spoznavali, pa tudi dobre lastnosti, da lahko vse skupaj snemamo, tako da ves material, ki ga bom danes naredil v okviru te predstavitve, bo tudi kasneje za pogleda dostopen skupaj z prezentacijami. Ob tem pa pač moramo vas prositi se, da se strinjate, da se pač zadeva snema, oziroma če se ne strinjate, pa se morate odjaviti z dogodka. Zdaj, ker smo vsak na svojem koncu, zdajle sicer Slovenije, ampak vseeno prisotni, na hitro, kdo pač se organizira današnji dan, kjer smo tu govorci. Zdaj, za mojo uvodno predstavitvijo nas bo vse pozdravil profesor dr. Robert Brus, ki je aktualen prodekan oddelka za gozdarstvo, da je ta oddelek, v okviru tega oddelka pač oba ta dva študija potekata oziroma pač koordiniramo jih pri nas. Potlej naslednji, ko boste spoznali, je docentka Mojca Nastran, ona je pri nas zaposlena kot docentka, krajinarka po osnovni izobrazbi, sicer pa je danes tu zaradi tega, ker koordinira smer varstva naravne dediščine na študiju bioznanosti. Potem financiranje Pahornikove fundacije, kjer se lahko dobi zelo lepo štipendijo, tako primerljivo z plačo, pač ne visoko, ampak karkoli, čisto v redu, bo predstavila profesorica Maja Jurc, pač iz iste katedre. Tudi Pahornikova fundacija tudi financira oziroma lahko dopolni razliko v šolnini, ki jo država ne pokrije prek rednih izpitov. Naš en ključnih, ne odjemalcev, ampak tudi sodelavcev pri šolanju na doktorskem študiju, pač partner ali pa sodelujoča organizacija, nahaja čez cesto in pač njenem imenu bo danes z nami profesor Tom Levanič, se pravi, gre za Gozdarski inštitut Slovenije, in bom pa pač pojasnil pomen doktorskega študija pa tega, da imaš doktorat za zaposlitev na Gozdarskem inštitutu pa nasploh. Zdaj, smeri doktorskega študija bioznanosti, kot je varstvo naravne dediščine pa upravljanje gozdnih sistemov, se samo pač dve smeri enotnega študija, sicer bioznanosti, in z nami je tudi magistra Vesna Ješej Janežič, ki je vodja referata za študij tretje stopne. Če bodo kakršnakoli vprašanja, no, podrobnosti, ki jih jaz ne bom vedel, pač znala ona s prve roke povedati. Zdaj, zato, da vam študij tudi te uporabniške plati čim bolj približamo, ker nekateri že kar nekaj časa minilo, kar smo študirali, z nami danes moj kolega tudi Tomaž Mihelič, inženir gozdarstva. Imaš eno mlajšo sliko, sem najdel, iskal sem sliko, kjer ne bi bil s kakšnim ptičem gor, no, in je ta edina, ki sem jo dobil. Zdaj, on študira ob delu, pravzaprav ob obstvu, ampak ima to srečo, da pač lahko združuje službo z študijom naprej. Zdaj, za vse tehnične vidike pa skrbi, pa zelo dobro organizira Vasja Leban, je tudi naš doktorant, on z nami tudi, jaz sem pa Klemen Jerina, drugače koordiniram to pač smer disciplino gozdarstva na študiju bioznanosti. Zdaj, ne vem pravzaprav iskreno, koliko nas je prisotnih, no, ampak ta dogodek je bil namenjen sem sedanjim študentom zadnjih letnikov študija gozdarstva, pa sorodnih študij, recimo biologija, agronomija, se pravi vsi, ki se parjajo
z naravo, pa bi jim pač v gozdu, v gozdnih sistemih več zanimalo, pa seveda tudi s tem, ker ki že malo dlje časa lahko minilo študija, pa jih zanima pač prav, kakšne so možnosti študirati naprej, sam osebno razmišljal, no, zakaj bi se človek za to odločil, ne, in pač seveda različni vidiki so lahko, eno je pač če zaposlitev, v končni fazi tudi boljša plača, zdaj med enih od nepomembnih vidikov se meni recimo sam po sebi ali pa kaj meni doktorat dal, no, to da moraš pač v vladljivem ali pa razmeroma kratkem času na konc pač en material zgodbo skupaj spraviti, se odločiti, kaj gre noter, naučiti piko postaviti, se pravi pač zaključiti zgodbo in iti naprej. Ne? In to tere doskrat veliko odločitev, veliko kompromisov, pa tudi veliko neprespanih noči, iskreno. Ne? Spotoma se pa seveda mnogih orodij, tehnik, pisanja, discipline naučiš, odnosov, te so pomembni na vseh nivojih. Tako da sam bi, recimo, če bi se odločil, bi enako naredil, še enkrat bi šel študirati, mogoče še kaj drugega, ampak vsekakor enako. Zdaj cela predstavitev naj bi trajala nekako do 16:15, skupaj z vprašanje, zdaj začel, oziroma otvoritev uradno bom naš prodekan, profesor Robert Brusči z uvodnim pozdravom, potem bom jaz začel z splošno predstavitev doktorskega študija bioznanosti, potem pa izpostavil tudi poudarke, ki so pač pri dveh smereh upravljanju gozdnih ekosistemih, to bom jaz pokril, tudi v varstvu naravne dediščine pa kolegica Mojca Nastran. Zdaj, če bo glede študija, kakšno vprašanje kasneje, bo še enkrat na voljo tudi z nami gospa Vesna je še Janežič. Kmalu bo tudi informativni dan, čez slab mesec, splošen za pač tudi bioznanosti. Potem bomo prišli na vprašanje, ki so gotovo za vsakega pomembno, sicer koliko študij stane, kako se ga izvaja, kakšne so možnosti financiranja, sofinanciranja, zaposlitve tudi prek tega študija. No, in tukaj bo najprej profesor Maja Jurc predstavila Pahrniko fundacijo, potem pa tu naprej je še program mladega raziskovalca in pa tudi pregledali bomo, kako pravzaprav aktualni študenti na smeri gozdarstva študirajo. No, videli boste, večino gre za projektno delo, kjer pa pač se projekt navezuje tudi na samo vsebino doktorata, se pravi pač usporedno z roko v roki. In tukaj, če uspe, dobro kombinacijo, na vidi ustrezno mentorju, je lahko enakovredna situacija kot status mladega raziskovalca. Tu bom besedo pa podal kolegi Tomu Levaniču na Gozdarskem inštitutu, ima bo to podobne izkušnje, da bo on še pač posebne hiše, ki ima bistveno več raziskovalcev zaposluje kot oddelek za gozdarstvo, jasno podobno. Potem Tomaš Goriše študi dobre pa tudi slabe plati iz prve roke, zaposleni pa pač na društvu za opazovanje poučevanje ptic. Potem pa zopet jaz prevzamem besedo in sicer kratek opis, kako pravzaprav bistven del doktorskega študija poteka in sicer dizertacija. No. Zdaj, recimo, moje izkušnje so, da je zelo pomembno, da si temo izbereš, ki te vleče, ampak ne samo to, znotraj tega področja, ampak tudi mentorja, s katerim si kompatibilen, tako ali drugače, ne, ker je zelo veliko pač osebnih odnosov. No, in to je tudi ena plat zorjene, pravzaprav pri oblikovanju doktorata, raven kaljenja v teh osebnih odnosov, vse to je bilo moje videnje. Ne. Zdaj, za zaključek bomo pa predstavili tudi teme potencijalne, ki so bile oblikovane, zdaj se znam ni popoln, zaradi tega, ker smo ga zaenkrat naredili samo za oddelek za gozdarstvo, ampak enaka pobuda teče tudi zdaj znotraj gozdarskega inštituta in bomo prišli se prav do seznama potencijalnih tem, to, da si predstavljate pravzaprav, kjera področja so vsaj po videnju mentorjev zdaj taka, da vleče seveda, so pa druge stvari odprte in končni fazi je ta današnji dogodek namenjen tudi spoznavanju potencijalnih mentorjev, ki jih za študenti, ne samo pa za finančni mehanizem, ampak tudi ostalo. Ne? In tu boste imeli možnost na koncu z prve roke koga spoznati. Seveda, še več časa za to bo kasneje. Zdaj, predstavitev bo vsem dosti hitre, no, tako da vas povabu, vmes je Vasja poslal vam po četu, sem povezavo na dashboard, tako da lahko vprašanja, ki bodo spod nastajala, kaj gor napišete in bomo pol na koncu pregledali. Zdaj, zaključili ne bi pa krok 16:15. Zdaj, najprej besedi vabam
dekana, profesor dr. Roberta Brusa, za uvodni pozdrav. Spoštovane študentke, spoštovani študentje, spoštovani bodoči doktorski študentje, sodelavke in sodelavci. Dovolite, da v svojem imenu Oddelka za gozdarstvo in obnovljive gozdne vire Biotehniške fakultete prav lepo pozdravim na informativnem dnevu za doktorski študij bioznanosti, in sicer za kar dve znanstveni področji. To sta upravljanje gozdnih ekosistemov in varstvo naravne dediščine. Srečanje sta pripravila koordinatorja doktorskega študija za ti področji profesor dr. Klemen Jerina in docentka doktorica Mojca Nastran, ki jo tudi lepo pozdravljam in se jima zahvaljujem za vas trud in za vse opravljeno delo v zvezi s tem informativnim dnevom. Kot ste že sami prebrali v vabilu, takšen informativni dan letos pripravljamo prvič in to prav na vašo študentsko pobudo. To kaže, da vam je za vašo lastno prihodnost mar in da si jo želite tudi sami aktivno usmerjati. Prepričani smo, da bo korist današnjega srečanja obojestranska. Za vas bodo gotovo koristne informacije o vsebini in poteku študija, o ponujenih temah, o možnih načinih financiranja študija in ne nazadnje tudi o kariernih poteh, ki vam jih doktorska diploma na našem študiju ponuja. Dogodek pa bo brez dvoma koristen tudi za oddelek in njegove profesorje, ki vam bomo skozen lahko predstavili nekaj zanimivih raziskovalnih tem. Dobili bomo tudi vtis o tem, kako veliko je zanimanje za doktorski študij med vami. Pomembno poslanstvo Biotehniške fakultete in Univerze v Ljubljani je gotovo tudi vzgoja in izobrazba najbolj vrhunsko usposobljenih raziskovalcev in prenašanje znanja, pa tudi raziskovalne radovednosti na mlajše generacije. Vsem skupaj želim uspešno srečanje in čim več zanimivih vprašanj in odgovorov. Hvala za pozornost. Moram se nazaj vklopiti. Zdaj, če se v redu dela, vidite nadaljevanje prejšnje prezentacije, spet sem tu jaz, Klemen Jerina. Zdaj bom kratkem orisal pa splošen študij bioznanosti. Zdaj gre za eno doktorski študijo, ki poteka na Ljubljanski univerzi, je zelo pester, tudi veliko študentov imamo na tem študiju. Zdaj pestrost programov nakazuje tudi to dejstvo, no, pač, da v njem sodeluje več fakultet, Biotehniška fakulteta kot nosilka, vendar zraven tudi fakulteta za elektrotehniko, pa tudi za računalništvo in informatiko, to je fakulteta za strojništvo, pa zdravstvena fakulteta, tako da je ta kritična masa in raziskovalcev, profesorjev noter vsebin, ki se jih lahko vključi ali pa pokriva v doktoratu bodočega doktoranta, res široka. Zdaj, sam študij bioznanosti je razdeljen ali pa pač vsebuje ločen na 18 različnih smeri znanstvenih področij, ki pravzaprav nekako pokrivajo po enih momentih celo širijo vsa področja delovanja Biotehniške fakultete, zdaj med ostalim sta notri tudi študija pa smeri upravljanja gozdnih ekosistemov, pa varstva naravne dediščine, ki jih izvajamo ali pa koordiniramo na našem oddelku, seveda pač izvajalcev pa več zunanjih, ne se pa ste spoznali, verjam ste že Toma Levaniča, pritek so pač vsi te doktorati pač minera ni, se prav pač potekajo predmeti, se lahko zbira z različnih smeri, različnih fakultet, celo tudi če kakšna vsebina taka, da recimo pač nek študent rabi, kar je pomembno izpostaviti, ne, in da pri nas se ne pokriva, se da z prošnjo pač tudi to vključiti v študij, seveda ne sme to prevladati taka vsebina, ampak je to pač to srednja praksa in zelo uporabna. Tako da dejansko se da praktično ne karkoli, no, ampak dobre mentore pa dobre predavatelje, ki pokrivajo posamezne vsebine za praktično kakršenkoli doktorat, ki ga te smeri pokrivajo, dobiti znotraj tega študija. Zdaj, v nadaljevanju bom jaz čisto nekaj splošnih zakonitosti ali pa pač po sami dinamiki študija povedal, da je več o tem,
bo pa kmalu na voljo nasploh, se pravi, pa splošni informativni dnevi za doktorski študij bioznanosti bo potekal 20. maja ob 4. uri, da je povezava, mislim, da je že znana, tam bo pa Vesna, je še Janežič, tako da če še detalji danes ne bodo znani, vabljeni tudi na ono drugo predstavitev. Zdaj, splošno velja za pač študij bioznanosti, da se lahko vanj upišejo kandidati, mora pač imeti zadostno predznanje, in sicer so lahko diplomanti bolonske stopnje, je, prav pač magisterij bolonski ali pa pač po prejšnjem programu univerzitetni program. Tukaj lahko tudi magisterij znanosti, klasičen, prav pač znanstven magisterij, tudi zadostuje, in če ga ima do upravljenega, so dodatne kreditne točke že na začetku priznane, se pravi, rabijo taki kandidati manj narediti kot ostali. Zdaj zadostuje tudi specializacija pri visokošolskem strokovnem programu, s tem, da tukaj mora pa kandidat narediti še dodatne kreditne točke, prej jim lahko program opiše. Zdaj, enako kot ostali doktorski študiji, ta primerljivi teka študij 4 leta, 4 letniki so v njem predvideni, vsako leto študent, doktorant pridobi 60 kreditnih točk, so pa vsebine zelo drugačne oziroma nabor predvsega, kako do njih prideš. Zdaj v prvem letniku večina obveznosti, se pravi teh 60 kreditnih točk, pokrije z opravljanjem izbirnih pa obveznih predmetov, pač tu je nabor zelo širok, o tem naprej še potem govoril, pa individualno raziskovalno delo začneš opravljati. Zdaj v prvem letniku to največkrat pomeni, da se začne z samo vsebino doktorske disertacije spoznavati širša področja, se pravi, da znaš pa celo raziskavo nekako umestiti v nek prostor, okvir, ne, in pol pač najdeš nišo ali pa tisto pomembno vprašanje, ki ga boš kasneje obdeloval. Zdaj pravzaprav to poteka v sodelovanju z mentorjem. Pol v drugem letniku se iz nabora predmetov bere skupaj 15 kreditnih točk, zdaj velik del je pa ta individualno raziskovalno delo, prav 40 kreditov in pa temo doktorske disertacije, če treba v koncu drugega letnika že predstaviti. Zdaj, tema vsebine je pomembna, ker v končni fazi potlej določa čist sam potek naloge. Zdaj, mogoče najlažje opisati, to je nekako tak skelet, no, na katerega potlej postave samo še mišice pa kožo, ne, tako da temu, tej fazi se resnici splača velike energije debat posvetiti, ker je nekako ključna, ne, ker če tukaj v bistvu zapelješ eno slepo ulico, potem težko popraviti, če preveč obljubiš, bo težko popraviti. Ta del je pomemben, pa tudi tak najbolj ustvarjalen, ne, ker danes, ko tukaj razmišljaš o tem, kaj boš počel, kaj bo tisto znanje novo dodano v metodah in tako naprej. Ta del vidim meni osebno, recimo, mogoče najbolj zahteven, vsekakor pa najbolj še najbolj ustvarjalen. V tretjem letniku je v glavnem delo na nalogi, naprej se pravi individualno raziskovalno delo, 60 krediti je to vrednoteno. V četrtem letniku, zdaj po novih pravilih, je predvidena najprej predstavitev rezultatov disertacije, taka slepa prek komisije, pa prek omejeno publiko, spravo nekako tak demo, javni končni zagovor, ne, kjer pravzaprav se lahko pokaže, če je kakšen del, ki je tudi pri obrambi, če je kandidat še šibek, v končni fazi, veste, en pomemben del doktorata je tudi to, da eno znanje, da ga znaš obraniti, ne, ker pač doktorati, veste, včasih so bili klasični, je bilo to življenjsko delo, ne, ko si bil pač najboljši na enem področju ali pa se enem delu sveta. Zdaj to ni, ne, zdaj je to stopnica za novo delo, ampak pač ena od veščin, ki jo pravzaprav moraš dobiti pri raziskovalnem delu, je to, da znaš svojo tezo ali pa tisto vsebino, ki imaš dobro predstaviti, pa dobro tudi obraniti. Ne, to ne pomeni, da moraš tisto vedeti vse ali pa da so vse stvari dokončne, ampak dovolj suveren moraš biti, da pač da gre skozi. Ne. Zdaj, vse skupaj se pa zaključi z predstavitvijo in pa zagovorom disertacije, prav po četrtem letniku. Seveda, pač tak tempo je predviden za vse, ki jih kakšna pogodba veže, recimo za pač mlade raziskovalce, pri njih je obvezno. Zdaj, če nimaš kakšne take vezave, lahko stvar tudi počasneje poteka, ne, ker je razumljivo, da če pač je to neka druga služba, moraš se v tem času posvetiti. Zdaj, disertacije so v dveh oblikah lahko oblikovane, ne, zdaj klasična monografija, knjiga, ki napišeš, ki pokriva vse, ki pač ima predpisano strukturo, prot, ne, zdaj,
pri tej obliki, no, je treba predpogoj, da lahko sploh pristopaš, treba en izviren znanstveni članek spisati, kjer je pač moral prvi avtor kandidat, lahko pa v obliki člankov tudi, ne, se pravi pač znanstvene članke, ki se jih pol sestavi skupaj in napiše samo še splošen uvod, splošne metode, splošno diskusijo. Ne. Skratka, precej manj dodatnega pisanja. Zdaj, to drugo obliko se vsem, ki so raziskovalno vpeti ali pa vidijo svojo kariero kot raziskovalci ali pa v končni fazi tudi učitelji, pedagogi, ker pač članki so že direkt vrednoteni pri teh tudi raznih potek. Če do projekta kasneje prijeti ali pa do habilitacije, ne, je pa bolj elegantna pot. Zdaj, v študiju bioznanosti so v bistvu vsi predmeti izbirni, se pravi takih klasičnih predmetov, da bi mogel točen enega delati, ni, ne. Seveda, s tem, ko pa se upišete na neko področje, pa to omeji tudi deloma izbirnost, ker se nekaj predmetov pač je treba z tistega področja pokriti. Zdaj, vse predmete lahko delimo na teoretične pa individualne raziskovalne, znotraj področji, katerih danes govorimo, se pravi gozdarstvo, varstvo naravne dediščine, so vsi predmeti, pač, ki smo jih pri nas ponudili, oziroma ki so pač naboru možnih, ne, sodijo med teoretične. Zdaj, pri vsakem znanstvenem področju mora vsak kandidat vzeti saj en teoretičen predmet, velik, se pravi, sem 10 krediti, oziroma pač vsako področje ga mora vsebovati. Ne. Je to tudi nekakšna varovalka, pač ne varovalka, zagotovilo, da nekdo, ki dela doktorat na nekem področju, da vsem dobi predznanje tudi z tistega področja, ne, ker sicer je izbirnost velika. Zdaj, učni načrti vseh predmetov so objavljeni na spletni strani, ki je tu, ne, in si pol vabim, da si jih pregledate, ko ste bili pa, da praviloma je pa tako, ne, da največkrat se človek najprej mentorja dobi, ali pa veš, na katerem področju bo delal in pol zelo dobrodošlo, da z mentorom skupaj oblikujete program, ker pač mentori tudi poznajo predavatelje, njihove vsebine, kaj delajo, ne, lahko svetuje, ki je pač kakšen del bolj pokrit, ki je pa že dovolj, no, se lahko to uporabimo. Zdaj, na študiju upravljanja gozdnih ekosistemov je teh predmetov, ki jih pač tu ponujamo, ko so tematski, skupaj 10. Zdaj, če bi pogledali te predmete, so pač nekaj teh temeljnih večjih, ne, kjer recimo v prvem delu, ki ga pokriva ali pa koordinira profesor Juri Diaci, tako raziskoval, ampak predvsem pač ta ekološki del v tem klasičnem gozdarstvu, pokriti tehnologije v gojenju gozdov, drugi del je pa bolj upravljavski, ki ga pa profesor Bončina pokriva, potem je pa še vrsto manjših izbirnih predmetov, ki v bistvu dobro se opadajo z takimi raziskovalnimi področji najbolj uveljavljenih raziskovalcev na tem področju, kjer se stvari najhitreje dogajajo, ne. V končni fazi tudi lažje projekte prijavljati, ali pa se več projektov dogaja, mentori so taki bolj agilni, no, in to se pol lahko med vse te ostale, vse ostale predmete brali. Zdaj, to ne pomeni, da ne bo tukaj zmede, da pač doktorant, recimo, upravljanje gozdnih ekosistemov vse predmete nabere v tem naboru. Ne, ne, ampak te pač mi ponujamo, drugač pa če statistika ali pa metodološka ali pa tudi druge predmete gre še enkrat lahko širše, pač znotraj nabora vseh predmetov znotraj bioznanosti ali pa še tujino tudi najditi. Ne. Recimo, ne vem, v mojem predmetu, ki ga imam tu pač sam samostojno raziskovalne metode ekologije, imam recimo praviloma vedno, no, več slušateljev iz drugih smeri študijo, kaj iz gozdarstva, ker je pač tak metodološki predmet čisto zanimiv. Zdaj, kar se tiče pa specifik študija varstva naravne dediščine, pa prosim, Mojca, da ti pojasniš. Ja, hvala, Kleman, za besedo. Bom jaz kar ekran delila z vami. Evo. Ja, jaz sem Mojca Nastran, koordinatorka področja za varstvo naravne dediščine, ki se tudi, te tudi ta študij se koordinira na našem oddelku. Zdaj, študij je zasnovan zelo, zelo široko, je zelo interdisciplinaren in obsega zelo različna področja, vse od geomorfologije, biologije, gozdarstva, krajinske arhitekture
In tudi različnih družbenih znanosti imamo študente z področja prava, sociologije, geografije in tako naprej. Ampak ne glede na to, iz katerega področja prihajajo študenti, je potem na koncu tema oziroma aplikacija nekako usmerjena v varstvo narave, pa naj bodi to živa ali pa ne živa narava. Zdaj, temeljni predmet, kot ste že prej videli na prejšnjem slajdu, so aplikativne metode pri varstvu naravne dediščine, ki ga predava profesor Nagel in jaz. Ostali predmeti so pa seveda izbirni in si jih študenti izbere glede na temo dizertacije, ponovat pač v dogovoru z mentorjem oziroma koordinatorjem študija, če je potrebno. Kot je že Klemen povedal, je dostikrat praksa, če je pač tema izven naših okvirov, kar včasih pri naravni dediščini oziroma varstvu narave je, se izbere tudi kakšen predmet iz drugih fakultet. Imamo pa tudi predavatelje iz drugih fakultet. Tako da. Da boste pa se malo nekak znali predstavljati, kakšna področja pravzaprav obsega varstvo naravne dediščine, sem tukaj zapisala nekaj zadnjih zaključenih nalog, pa nekaj dizertacij, ki so še v izdelavi, če sam na hitro priletim. Ena tema je bila odnos upraviteljev cerkva do varstva zatočiščnih topirjev, potem naravovarstvena izhodišča za varovanje pivških presihajočih jezer, potem ena najbolj gozdarska mogoče, rast dreves in struktura habitatnega tipa prehodna barja na Pohorju, potem vključevanje deležnikov v zavarovanih območjih narave, ocena naravovarstvenega statusa blagajevega učina, perspektiva poklicnega profila in kompetenc naravovarstvenega tehnika. Zdaj, v kratkem boste lahko tudi prisostovali zagovoru dizertacije z naslovom Prilagodljivo večnivojsko načrtovanje nadomestnih habitatov. Imamo pa tudi še nekaj drugih tem, no, ki so v izdelavi, in sicer prednosti, šibkosti participativnega upravljanja Soče, ustreznost sistema naravovarstvenih dovoljevanj, naravoslovni vidiki jam v porečju Savinje in pa povezave med gibanjem zveri in geomorfološkimi oblikami. Tako da, kakor vidite, ne, pač teme so res zelo, zelo široke. Nekak naši doktoranti se zaposlujejo na... veliko jih je zaposlenih v upravah oziroma na projektih narodnega, regijskih in krajinskih parkov. Kar nekaj jih je na Zavodu za varstvo narave, nekaj jih je tudi na univerzah in sicer različnih članicah in tudi na različnih univerzah v Sloveniji. Potencialni delodajalec so tudi inštituti, kot je Inštitut za biologijo, Gozdarski inštitut in različni inštituti od ZRC, v okviru ZRC SAZU-ja. In pa seveda tudi druge recimo razvojne agencije, centri, in pa različne nevladne organizacije, ki delujejo na področju varstva narave. Evo, to bi bilo nekako z moje strani vse. Če bi pa imel mogoče kdo kakšno vprašanje, je pa zelo lepo vabljen, da pove, da vpraša na koncu ali pa napiše na Jamboard, če ne bo uživo vprašal. Hvala. Tako da, Klemen, predajam besedo. Dobro. Ja. Zdaj še prehajam na pač take bolj tehnične vidike, finančne, no, šolnina pri študiju, zdaj ta je pač določena vsako leto s sklepom, mislim, da se tudi ni spreminjala zadnja leta, zdaj napisana je tu, pač šolnine so tam 3800 evrov v prvem letniku in 2200 v zadnjih dveh letnikih, pri tem pa treba izpostaviti, no, da prav vsi pridni študenti, zdaj včasih je to pomenilo, da je pač pogoj vsaj 8 ocena poprečna iz pač študijov prej, ne, diploma se pošteva, vsi te so pač bili sofinancirani, ne, se pravi 80% šolnine krila z razpisom je prišlo pač pokritega, ne. Zdaj recimo tudi, če kdo v prvem letniku tega pogoja ne izpolnjuje, včasih je bil to itak pogoj, tudi, da si sploh smel doktorat delati, no, če kdo ne izpolnjuje, če pač redno pride v drugi letnik, s tem pa tle vse ostale normalno lovi, ne, se pravi.
20% realno lahko računate v te šoline, če bi šli potem kot samoplačnik. Zdaj obstaja pa tudi tukaj možnosti celotnega financiranja in zraven tudi financiranja štipendije v obliki, recimo, pač najprej je ena od variant, ki je zelo elegantna, je usposabljanje mladih raziskovalcev, ki jo financira Agencija Republike Slovenije za raziskave. Zdaj, vsaka programska skupina, konkretno recimo pač naša je gozd, gozdarstvo, obnovljivi gozdni viri, dobi pač skladno z velikostjo skupine dodeljeno mesto mladega raziskovalca. Pri nas dobimo v 5 letih 3 mlade raziskovalce, zdaj vzporedno pa dobi večja programska skupina na Gozdarskem inštitutu praktično vsako leto enega, ne? In to pomeni pač v končni fazi je to mesto pa tle enemu mentorju dodeljeno in ta mentor pravilom prek javnega izpisa izbere potem kandidata skupaj z področjem. Ne? In pač kot mladi raziskovalec imaš pa tle v bistvu delaš nekako v osnovi na tem, da je pa slaba lastnost zelo hitro doktorat končati. Obstaja pa tudi druga možnost financiranja. Ena takih do zdaj neizkoriščenih, pa zelo elegantnih je Pahernikova fundacija, kjer bi pa prosil profesor Majo Jurc za približanje publike, Hvala, kaj hvala za pravzaprav vse besedo. omogoča. Klemen je omenil prej, da obstaja tudi možnost celotnega sofinanciranja doktorskega študija. Omenil je že mlade raziskovalce. Naslednja možnost, to je, se pravi, financiranje preko Pahernikove ustanove, to so štipendije. In še ena možnost, to so projekti. In jaz vam tukaj predstavljam možnost pridobivanja štipendij in sofinanciranja šolnine, ki ga določa statut Pahernikove ustanove. Zdaj, mogoče, jaz sem prej pogledala, koliko je prijavljenih na ta dogodek, 33, 28 udeležencev in drugih profilov. In zato bi imela dva slajda v zvezi s Pahernikovo ustanovo, tisto, kar ne gozdarji verjetno manj poznajo. In na spletni strani www.pahernikovustanova.si se dobijo vse informacije v zvezi z ustanovo, v zvezi z razpisom štipendij in v zvezi z razpisom sredstev za raziskovalno delo. Zdaj, poslanstvo Pahernikove ustanove je, da se zavzema za sonaravno gospodarjenje z gozdovi, spodbujanje mladih k študiju gozdarstva in raziskovalnem delu in tudi podpira, se pravi, uveljavljanje gozdarske stroke. Samo zanimive stvari v zvezi z Pahernikovo ustanovo, da pravzaprav gospodarjenje v Pahernikovih gozdovih se je začelo že kar daleč nazaj, da ves čas razvijali to sonaravno gospodarjenje z gozdovi. Potem je leta 2005 je bila pravzaprav nekako oblikovana Pahernikova ustanova in tudi Univerza v Ljubljani je podpisala ta ustanovitveni akt in leta 2010 so se začele podeljevati Pahernikove štipendije. In mi smo imeli od leta 2012 naprej štipendije na master študiju in tudi od 2013 je bilo podeljeno kar nekaj štipendij za doktorski študij. Zdaj, leta 2019 in 2020 na doktorskem študiju ni bilo podeljeno nobene štipendije,
Za naslednje leto, za leto 2021, se predvideva 4 štipendije na doktorskem študiju. In kako poteka ta, bi rekla, izbor študentov, kakšne pogoje morajo izpolnjevati študenti, da dobijo štipendijo za doktorski študij? To so kar nekaj zahtev. Poprečna ocena izpitov na tretji stopnji mora biti visoka, objave v zborniku znanstvenih ali strokovnih srečanj, objave v znanstvenih revijah, dodatne izobraževanje, poletne šole pri nas in v tujini, aktivno udeležbe na seminarjih, kongresih doma in tudi v tujini. Tako da tisti študentje, ki bi končali master in šli v razpis za štipendije Pahornikove ustanove, morajo kazati neko že nek izoblikovan profil, ki jih to področje zanima. In to je to, kar sem pripravila, tako da če je še kakšno vprašanje, prosim, drugače pa zelo, zelo dobre informacije na tistem spletnem strani, ki sem vam na začetku predstavila. Hvala. Se pravi, poleg programa Mladega raziskovalca pa Pahornikove fundacije, kadar je zelo lepo štipendijo, da v mesto se dvignila in lansko leto recimo pač noben ni kandidiral, ker so bili vsi v drugih programov že pokriti, ne, ampak ta možnost obstaja in mislim, da je res vredna za izkoristiti, zaradi tega pravzaprav so tudi en motiv, da smo današnji dan speljali, no, tako da tega ne pozabiti. Zdaj, najbolj pogosta opcija, ne, ki je pa pač študenti imajo doktorski, je pa da v bistvu v redne zaposlitve, v okviru recimo ne vem, enih raziskovalnih projektov, ki teče bodi si na oddelku za gozdarstvo, biotehniške fakultete, ali pa gozdarskem inštitutu, ali pa kakšni drugi raziskovalni, ali pa celo naravovarstveni organizaciji, kot je recimo primer DOPS poteka in ta opcija, sploh če so pač programi, projekti daljši, se pravi, če zadnji en mentor, ki v bistvu dobiva stabilno financiranje, ne, in pač so stvari take tematske, se vežejo času, je lahko zelo elegantna. Ne. In recimo sem gledal zdaj naše trenutne študente, ki so vpisani in smeri pač gozdarstva, in sicer od 10 študentov je en samo mladi raziskovalc, mlada raziskovalka, ki je pri nas dal katedri v prvem nadstropju oziroma pritličju, zdaj kar 5 pa jih je zaposlenih na projektih, ki potekajo raziskovalnih projektih, bodi si čist na biotehniški fakulteti, oddelku za gozdarstvo, recimo lahko tudi na live projektih, ne, se pravi evropskih ali pa pač drugih, ali pa so pač mešani projekti našega oddelka z drugimi raziskovalnimi organizacij. Tlej, in tehnične so delo vzela tudi doktorat, ampak v taki močni katedri, kjer zopet imajo veliko projektov. In potlej dva študenta sta zaposlena kot raziskovalca, deloma tudi programu mladih raziskovalcev, deloma še na Gozdarskem inštitutu, to bo to povedal, in ne na DOPS-u, ne, ko boste spoznali. Zdaj, kar je mogoče še za izpostaviti, no, recimo jaz saj te študente, ki jih poznam se svoje, so v bistvu zelo hitro ali pa že takoj, ko so doktorirali, dobili tudi službo naprej. Zdaj ne gre za kakšne službe za nedoločen čas, pa za fantastično plačo, ampak vsi so bili zadovoljni, no, in so take pač lahko zelo lepe, recimo take stvari, ki so jih želeli. Bodi se raziskovalne ali pa upravljavske, nadzorne, no, in pestre. Tako da v bistvu ben od njih, če bi rekel, tako ni zastonj študiral, ne, ampak je lahko ta znanja nova še kako dobro porabil in tudi plačno, no, pa se mu je nekako izplačalo. Zdaj, kot sem že prej napovedal, pa vabim Toma Levaniča za Gozdarskega inštituta, ki je pa pač raziskovalna organizacija, ki ima še več raziskovalcev, oddelek za gozdarstvo, zapravo je nekako snov profil tudi so doktoranti, ne, če lahko kako pri vas to poteka, pa sem Tom predstaviš. Hvala, Klemen. Jaz imam tudi eno kratko predstavitev. Če kakšno vprašanje, takoj lahko vprašate, ni noben problem. Moje ime je Tom Levanič in prihajam z Gozdarskega inštituta Slovenije. Na Gozdarskem inštitutu spadam med starejše
raziskovalce, se pravi, sem znanstveni svetnik in hkrati sem tudi svetovalec direktorja, pa vodja oddelka. Gozdarski inštitut je bil ustanovljen leta 1947 in trenutno imamo približno 100 zaposlenih. To ta številka nekoliko njih, ampak zadnje dve leti se vrti tam okoli 100, 102 ali pa kakšen manj. Na Gozdarskem inštitutu je zaposlenih preko 40 doktorjev znanosti različnih profilov. Pretežno so gozdari in lesari, vendar so med nami tudi agronomi in geografi, pa mogoče bi se še kakšen, pa seveda biologi, ne, logično, biologi. Ostalo do 100 je pa bodi si tehničen kader ali pa strokovni kader za podporo raziskovalnemu delu in pa uprava. Uprava je po nekaterih, kakšni bi rekli, da je prevelika, mi, ker smo malo bolj bližji vodstvu inštituta, pravimo, da glih komi zmore, zaradi tega, ker so zahteve pri projektih zdaj tako hude in toliko veliko je treba poročati. Na inštitutu je 600 delkov, tukaj so predstavljeni z njihovimi kraticami, spodi pa za vsebino in jaz prihajam iz oddelka, ki se imenuje PIK, prirastoslovje in gojenje gozda. Imamo pa seveda še oddelek za gozdno ekologijo, gozdno fiziologijo in genetiko, načrtovanje in monitoring gozdne krajine, gozdno tehniko in ekonomiko in varstvo gozdov. V bistvu s temi šestimi oddelki pač pokrivamo večino tega, kar se pravzaprav v gozdarstvu dogaja. Zdaj vsak oddelek ima bodi si enega ali celo več laboratorijev, ki so relativno moderni in te laboratorije imajo pač namen, da podpirajo naše raziskovalno delo. Poleg tega, poleg laboratorijev, ki so v hiši, ne, imamo pa še pač zunaj trajne ali pa začasne raziskovalne proske, pa nekaj provenienčnih poskusov, neko lastno mehno drevesnico v Zadobrovi, kjer pač imamo te klonske kulture in podobno. Zdaj, to vam govorim zato, da v bistvu postavim naše potencialne doktorske študente in doktorante v nek kontekst. Ne. Mi namreč zaposlujemo celoten spektr študentov gozdarstva. Ne bom rekel, da smo blazno aktivni pri zaposlovanju, mislim, da smo kar aktivni, ampak seveda v mejah možnega. Ne. In sicer lahko dobimo, najprej zaposlujemo študente gozdarstva, ki še študirajo preko študentskega servisa. Potem zaposlujemo diplomante prve in druge bolonske stopne, ki postanejo nek strokovni ali pa tehničen kader. Diplomante programa, zapravo druge bolonske stopne, lahko pa zaposlimo tudi kot mlade raziskovalce za doktorat in sicer preko sistema mladih raziskovalcev na ARRS. Klemen je prej pojasnil, da večje programske skupine imajo mladega raziskovalca vsako leto, no, in naša, recimo, da je večja, ni sicer neznansko velika, ne, ampak vsako leto imamo skoraj enega mladega raziskovalca, ne. Tako da bomo tudi v letošnjem letu, kmalu bo objavljen namreč razpis za mlade raziskovalce na GIS-u in mentor je tudi že določen. Letos je pa pripadal mladi raziskovalec oddelku za prirastoslovje in gojenje in tematika bo neka, tako bi rekel, nek tak hibrid med gojenjem in prirastoslovjem. Se pravi, vsi, ki ustrezajo pogojem za mladega raziskovalca, ne, to je javno znano, pač ocena vsaj 8 ali več, ne, morajo, se lahko prijavijo na ta razpis. Ne. Potem pa potencialne doktorje znanosti iz področji, ki recimo spadajo v nek okvir raziskovalnega delovanja GIS, ne, lahko tudi zaposlujemo potem, ki pač že doktorirajo nekje druge. Ne. Tako nas je pravzaprav kar veliko prišlo na Gozdarski inštitut, vključno z mano davnega leta 2000, ne, in cel kup mlajših mojih sodelavcev, ki so doktorirali kje druge, pa so potem najdeli službo na GIS-u. Zdaj pa možnosti financiranja doktorskega študija. Bom kar odkrit povedal, mogoče jih je manj, kolikor jih je na oddelku za gozdarstvo. Pahernikova ustanova je nekaj, kar mi nimamo. Ne bom rekel, da si ne bi želel imeti take ustanove, zato ker se mi zdi, da je zelo, zelo koristna za mlade potencialne kadre. Ne. Ampak tudi GIS lahko izjemoma financira doktorski študij zaposlenim na GIS, ki izrazijo željo, da bi račili na doktorski študij
sem pa tistim, katerih program doktorskega študija je nekako prepostan strani naših organov, predvsem znanstvenega sveta, GIS ali pa uprave, ne, kot potencialno pomemben za nadaljni razvoj raziskovalnih področij na GIS-u. Mislim, da v tem trenutku sta vsaj dva doktorska študenta financirana na tak način. Ne, se pravi, da jim bo inštitut plačil šolnino, oni so pa zaposleni pač na nekih projektih, na katerih delujejo znotraj GIS-a. Ta možnost pride upoštev izključno za tiste, ki so v tem trenutku zaposleni na inštitutu. Mi ne moramo enega zunanjega tako noter dobiti. Je pa tako, da projekti, ki so financirani prek ARRS-ja, so mogoče manj primerni za tak pristop, so pa zelo primerni za tak pristop kakšni live ali pa kakšni drugačni projekti, zaradi tega, ker to tam je tudi nekoliko dlje trajajo in zaradi tega je pač možno jih kandidate umestiti v tiste 4 leta, kakor traja doktorski študij. Lahko pa financiramo preko projektov, kot sem že omenil, pa preko direktorjevega sklada. To je nekje v fazi v nastajanju, ne? Ampak mislim, da je to zelo nekaj, kar se bo oblikovalo v relativno kratkem času. Zdaj smo šli skozi vse te upravne postopke, da je to možno izvesti. Ne? No, ampak dejstvo je, da so te viri na inštitutu kljub vsemu v tem trenutku precej omejeni. Zdaj pa, to je pa konč. To je bil zadnji, sem gledal na drug ekran, pa sem mi še en slajd prikazoval, ampak to je to. Ker sem imel zapovedati, če je kakšno vprašanje, lahko kar takoj vprašati ali pa na tist Jamboard. Pa v bistvu relativno velik štipendistov, pahernikov ga sklada je končal na GIS-u. Pa s tem ne mislim kaj slabega, da je končal, ampak da v bistvu so potem najdeli službo pri nas. Ne? Tako da to je pravzaprav fino, ne? Posredna korist tudi za Gozdarski inštitut. Tako, toliko na kratko, seveda, če je kakšno vprašanje, sem pa pripravljen odgovoriti. Tom, hvala. Hvala do teh sodelovanj še več prihodne, oziroma mislim, da res pač gre vsem to majhen del znanosti pač v zdarstvo, da ne gre drugače, kot sodelovati. Zdaj seveda vsega pa zanimajo praktični vidiki, kako pa študij lahko poteka. Zdaj vseh variant ali pa vseh oblik, se pravi, MR, pač obliki projekta, nekako ne bilo smiselno pokazati, no, ampak danes bo zato z nami Tomaž Mihelič, ki pač dela ob delu, bi rekel, ne. Doktorat je drugače tudi pri nas asistent za področje gozdne ornitologije, bijemo se šolc tudi, no, več pa en vrhunski strokovnjakov za varstveno ornitologijo in Tomaž to prosil za tvojo izkušnjo, no, pač dobre, pa tudi iskreno slabe vidike študija, kakorkoli že pač vidiš. Hvala. Hvala, ja. Jaz sem bil vesel, da sem bil danes povabljen, mogoče nisem najbolj tipičen doktorski študent, zato ker je Klemen povedal, sva generacija iz dodiplomskega študija. Imam pa zelo lepo izkušnjo, no, ko sem se vpisal na ta študij. Jaz sem zdaj študent 3. letnika, se pravi, tist prvi del, da mora biti tema določena in te stvari sem dal skozi in moram reči, da lahko zelo z veseljem povem, da je izkušnja zelo lepa. No, skratka, tukaj se ne počutiš kot en majhen študentek, ampak v večini primerov kot prijatelj, zaveznik, kjer res dobiš pomoč tam, kjer jo rabiš. Zdaj jaz bom tudi eno kratko stvar delil. Skratka, moja tema pri tem študiju je tema, ki jo delam tudi v službi. Jaz se ukvarjam veliko z veliko uharco in temo, ki sem si izbral, je bila primerna ravno zato, ker mi tematiko pokriva projekt, kohezijski projekt Zakras. Želel sem si pa zadevo razširiti na celotno Slovenijo, zato ker me pač to in osebno in službeno zanima. No. Ta študij mi je dal možnost, da bom zadevo, bi rekel, res dobro pokril, da bom dobil pravo recenzijo vsega in da bo zadeva na konc pač stala.
In mi dajo v bistvu eno sigurnost, no, da bo, bi rekel, model, ki ga bom pri veliki uharci delal, stal. Zdaj, celotna tematika je zelo enostavna. Ena vrsta ima velike probleme z elektriko, kar smo v bistvu že dokazali. Pojavila se je tako imenovana ekološka past in v, bi rekel, doktorski nalogi bomo skušali najdeti prioritetna območja, ki jih sanirati najhitrejše. Iz čisto enostavnega razloga, mi smo v bistvu videli, ko smo probali pilotno s projektom za Kras, to izvesti na Krasu, da je zadeva izvedljiva, je pa zelo, zelo draga. In celoten, bi rekel, cilj naloge je glaven v tej tretji točki, a lahko izdelamo model prioritetnih območij za sanacijo teh daljnovodov in vrsti pomagamo na nivoju celotne države. Zdaj, ravno to je ta stvar, ki mene pri tem študiju najbolj žene naprej in moram reči, da kjerkoli imaš kakšno vprašanje, boš seveda dobil zelo jasen odgovor. In izkušnja je dobra, no? Se pravi, tukaj se ne išče tega, da boš študij čim lažji skozi prišel, ampak zelo odkrito, da boš prišel dober skozi, se pravi, da boš tist, kar raziskuješ, zatem tudi stal. Seveda je pri meni sreča, da je metoda pokrita raziskovalno, jaz si drugače tega študija ne bi mogel privoščiti. In se pravi, te stvari lahko delam v službi. Zraven pa v bistvu zelo enostavna izkušnja, no, da tist, kar pa dodatno zahteva študij od mene, se pravi v prvem času te izpite in vse stvari, da se pa zadeve dajo normalno delati ob službi. No. Jaz sem sicer mogoče zdaj ta nesrečna COVID generacija, kjer je večina stvari vsaj v drugem delu nadaljavo, ampak tudi tukaj so stvari potekale gladko. Pri izboru predmetov je sicer tako, no, da po mojih izkušnjah približno pol predmetov je toliko obiskanih, da so lahko to neke manjše skupine s predavanji. Polovico predmetov je pa ponovadi takih, da so pol individualni, ker je pač študentov premal. Oboje je dober. No. Pri individualnih predmetih je ta odnos pa je rekel, fokusiran je tudi na samo raziskavo, malo večje lahko in bi rekel, je aplikativnost predmeta direktno za študij mogoče malo večja. Pri splošnih je pa zelo dobrodošla ta izmenjava mnenj tudi med študenti. No. Čist pri vseh se je to zgodilo in bi rekel, ni bilo nobenih težav. Je pa zaradi te študentov iz drugih področij, tudi z drugih držav, doskrat zadeva pol pač v tujem jeziku, kar je načeloma tudi dober. No? Mogoče kakšne finese v razpravah niso potem tako detaljne pa plastične, ampak zadeva teče vsem gladko. Tako da, veliko moja izkušnja je zelo dobra in jaz sem se odločil za študij pač šele zdaj čist z enih osebnih razlogov, malo zdravstvenih, ampak zdaj, ko sem se pa enkrat vpisal, v bistvu pa vidim, da bi, če bi se še enkrat, bi se veliko prej. Tok z moje strani, tako da vas nagovarjam korajžno. Maš, hvala, da greme še čist zaključku, pridemo na vprašanja. Zdaj, sama dizertacija, kako poteka, se to ste marske zdele že od Tomaža slišali, pa pač prej bilo tudi omenjeno, ne, ampak karkoli je pač to zaključeno, ali pač ta glavni del študija, ne, ker jaz vidim tudi pač zelo dodano vrednost, da se človek zna organizirati, da zna pika narediti, recimo študente, ki sem jaz sličaval, ne, Tomaš je en pač profil, drugače bih lahko tako dva kanala dal, ne, taki, ki ne zna, ki pač ki bi probal birati vse raziskov, ne. Mora pravzaprav nekako svetovati ali pa to napad, ne, da je treba enkrat zaključiti stvar, ne. Do takih, ki bi šel pa čim hitrej skozi, ne.
In se mi zdi ta del, no, pač same priprave naloge pomemben. No, zdaj, tukaj zelo pomembno je tudi, da pač z mentorjem, ki ga boste dobili kakorkoli, ne, da se nekako osebnostno ujameš, da to je bila moja izkušnja in ko sem jaz študiral in potlej naprej, ko sem imel študente, ne, ker pač če si spogledi zelo drugačen ali pa nekako kemijsko ne gre skupaj, bo težje delati, ne, ker so pač take intenzivni odnosi ves čas, da mentor lahko tudi svetuje potlej pri določitvi izpitov. Seveda ne moreš pač predmetov, ne, ne moreš izbrati čist poljubno česar kol, ne, ker pač vse neko področje opišeš, ne, ampak doskrat ali pa recimo v vseh situacijah, ki sem bil zraven tudi kot koordinator študija, ne, se je dal temo zelo dober pokrit pa potlej uprem z predmeti, ne, če se je bil dovolj ustrajen. Se pravi pač te temeljni predmeti večji, ne, ti nekak ne bi dal pač podlago, ko imaš že temo izbrano, da pač vsem tam znanja usvojiš in da to širine dobiš, da se lahko igra s tematiko, je pogleda se ena ali druge smeri, ne. Potlej pa vložji krajši predmeti, ti dajo pa tiste specifična urodja, specifične znanja, ki jih rabiš, da to pokriješ, ne. In v bistvu so vsi predmeti nekako usmerjeni, da podpirajo samo temo, ne. In pol pač drug pomemben korak, enkrat pravi zbor same teme, ne, kaj konkretno so tiste ključna raziskovalna vprašanja, ki boš delal tukaj, tudi še vedno pač mentor nekako sodeluje sploh v programih mladih raziskovalcev, ki mora hitro skozi, ne. Zdaj, če drugačen, recimo, to, ko je bilo pri Tomaži, verjetno pot bila druga, ne, da pravzaprav sam si že s temo videl, ne, in so pol sem pomagal ti obrusiti, ne. Potlej, priprava dispozicije, pomemben korak pri sami nalogi, ki se konča v drugem letniku, ne, kjer pravzaprav postaviš koste in pol pisanje same naloge, pa zagovor naloge, pravzaprav samo realizacija tega. Zdaj, za občutek, kako pa zgledajo teme ali pa kakšne so možnosti, ne, jaz mnenja, ne, da pač, če je iskrena želja strani kandidata in mentorja, da se vedno da neko pot tudi najteti, ne, smo zdaj na oddelku za gozdarstvo in podobno zdaj tudi za gozdarski inštitut narejeno, pač pregledali potencialne mentore, se pravi pač od vseh profesorov, ki so pri nas, kjer bi si želeli študenta ali pa pač bi rekli ne, no, pa pač kakšne so področja. Zdaj tukaj vidite, da v bistvu vprašanja, ki so, no, ali pa ne vidite, ne, ampak tako je, no, da pa če bi pogledali, gre praviloma, ne, za taka zelo, ko v bistvu vsak nosilc neko področje pokriva in znotraj tistega področja so vroče teme, ki jih raziskuje in ima dosti tudi s projekti pokrite, ne, in tak, vero takih vsebin se da pač hitro tudi najdeti prostor za kakšnega mladega raziskovalca, ne, ki se tudi objavljiva, ne, in recimo samo na oddelku za gozdarstvo smo tam 15-20 tem takoj sestavili. Ne. Ne pomeni, da bi pač tukaj dejansko vsakdo z tega doktoriral, ampak možnosti so. Ne. In tukaj moj nasvet, ki se boste izbirali, res pogledati, pač, kjera področja vas zanimajo. Poznate tudi že mentore, tukaj dovolj dobro, ne, s kom se lažjo janeš in potlej brez strahu, ne, pač iti do človeka vprašati, povedati, zakaj, kaj te zanima, ko si predstavljaš in doskrat se da najdeti varianto, ne, če je želja iskrena, ne, predvsem strani študenta tukaj, jaz vidim. Zdaj smo z tem formalnim delom predstavitev, se pravi, ko smo samo mi govorili, končali, zdaj pravičujem, smo par minut daljši, ker sem pričakoval, da bomo. Zdaj pa čas za vprašanja, za vse, kar nismo povedali, pa še zanima, koga zdaj na tem dashboardu bi se mogla tudi videti. Ok, tukaj je, če jaz prevzamem vprašanja, pa jih potem usmerjam naprej, se morda načrtuje informativni dnevi tudi za druge smeri študija bioznanosti. Zdaj nasploh, pač se pravi generalno za študij bioznanosti bo informativen dan 20. maja, zdaj če so pa še kakšni podobni, se pravi tematski, ne, na samo smer organizirajo, pa ne vem, ampak tukaj bi prosil za pomoč Vesno, verjetno. Ja, trenutno niso predvideni, tako da če pa bi bil interes strani študentov v samiznih področjih, pa jaz lahko malo spodbudim koordinatorje, da pripravijo in takle informativni dan, kot si ga danes ti, Klemen, ker me je se zdel tako super pripravljen, dober si naredil. Hvala. Še slikce sem dal take fine. Ja, ja.
Dobro, hvala. Prav, mislim, za enkrat se ne kaže, ampak ja. Če gremo naprej, torej delamo. Kakšne fizično? Ja, tam le vidim za mladega raziskovalca, kakšen je postopek. Več o tem vam bo povedala naša sodelavka z projektne pisarne na tem skupnem informativnem dnevu 20. maja. O tem, kako poteka sama prijava, potem, če vas bo še kaj zanimalo, boste lahko tudi njo vprašali. Malo sem za lansko leto pogledala nazaj tudi datume, kdaj se je odprl razpis za prijavo za mlade raziskovalce in lansko leto so se kandidati tam nekje od konca maja naprej lahko prijavljali 4 tedne. Razpis za MRE bo pa na spletni strani univerze objavljen. Se pravi, to so MRE, ki bodo delovali znotraj univerze, na fakultetah. Medtem ko na inštitutih, tako kot recimo na GIS-u, bodo imeli pa svoj rok za prijavo. To pa lahko verjetno Tom kaj pove o tem. So malo drugačni roki, ponavadi so malo daljši. In tudi, če jaz dobim kakšno informacijo iz inštitutov, kdaj imajo kakšen rok ali pa da iščejo kandidata, potem to tudi objavam na spletni strani bioznanosti. Ja, če se lahko tukaj priključim, Vesni, res je, mi bomo tudi imeli razpis, mislim, da je objavljen v časopisih, vsaj v enem časopisu, po mojo kakšnem delu, pa na spletni strani. Po bistvu razpis je verjetno identičen temu, kot bo tudi na PF-ju. Zdaj, čist konkretno za rok ne vem, ampak mislim, da moramo nekje do 2., 3., 4. septembra sporočiti to na ARRS in tega se moramo držati, sicer je vsega konc. Tako da smo vezani na roke in zdaj jaz čist konkretnih rokov pa jaz v tem trenutku še ne vem. Bo pa vem, da bomo dali v kratkem razpis ven, zato ker to je tudi en pogoj. Ja. To, kar se tiče MRE, se pravi to, da sam na hitro sintezo, ne, zdaj, 2 mesti sta tukaj pač na področju gozdarstva, zdaj tako drugače gledamo razpisane, ne, pač na celi biotehniki ali pa drugi inštituti ni, predvsem jih ima precej več, ne. Vsi ti razpisi so seveda uradni, se pravi pač si, ki se prijave, morajo neke pogoje izpolnjevati, ne, ampak saj pri nas, zdaj ne vem, kako je pri vas tom, pa potlej nosilcu v bistvu diskrecijsko pravico se odločati, ne, to če bi formalno imel en kandidat več za pokazati kot drug, pač lahko izbere kogarkoli, ki pogoje izpolnjuje, ne, ni da bi se jih kaj vrednotil, pa tisti, ker bo na vrh prilezel, on ga moraš vzeti, kar se meni zdi zelo smiselno, ne, ker pač ta osebna komponenta je pomembna, ne. Je tako, ja, gre. To si namreč že prej povedal, ne, in se popolnoma strinjam s tabom, MR in mentor se morata ujeti. Ker če se ne ujameta, je to pot v dizaster, ne, in se ne konča dobro. Preprosto mora biti nek medsebojen tak sodelovanje, ker če ne je katastrofa, zelo hitro se zgodi. Ne. Ker stvar ni doktorski študij, ne, verjetno ni najbolj komplicirana zadeva. Je pa zahtevna zadeva. Ne. In je treba veliko delati in morajo ljudje kar veliko časa žrtvovati, zato pa morata se potem ta povezava med mentorjem in mladim raziskovalcem je velikrat na preizkušnji. To vse dogaja, vse živo, pa mislijo, da gre mogoče stvar malo prepočas, ali pa mislijo, da gre prehiter, ali pa da se jih preveč pritiska, ali pa da hočemo kakšne stvari, ki se njim ne zdijo smiselne, pa bi oni drugače naredili. Skratka, je to kar ena taka preizkušnja za obe vpleteni strani. Tako da ja, imamo do neke mere tudi diskrecijsko pravico, da zberemo tistega, za katerega merimo, ne, da bi nekako se boljši izšlo. Ne. Seveda pa pod tiste zahtevane kriterije pa nikako ne smemo iti, ne. Niti ne želimo. Zdaj, kar se tiče plače, tudi da meni vprašanje, tudi te se tako spomnim, okrog 1100 ali tam nekje pač plus po tej stroški, pač se pravi, nadomestilo za prevoz pa malca, so na začetku, potlej pa vmes pride pač tudi ta študent v visi plačni razred, sicer ne pozna tako vratolomno, ampak v parih letih, ne, ko v bistvu pogoje spolni, ne, se pri nas je tako, pa sem prepričan, da je enako pri inštitutu, ne.
Ja, taka pač je. Ne. Zdaj, ali ima lahko kot mladi raziskovalec Pahanikovo štipendijo? Ne, to se izključuje. Ne. Pač Pahanikova štipendija v bistvu ta za čista za doktorski študij ne pokriva, lahko dofinancira ali popolno financira nekoga, ki v bistvu ni zaposlen. Ne. Zdaj, te štipendije so više mišljene doktorske, ko so bile prej. Ne. Lansko leto nismo podelili. Ne. Zraven je možno seveda pa tudi pokrivanje šolnine. Ne. Zdaj, ali so na voljo vsako leto vsi izbirni predmeti ali nabor predmetov. Ne, vsi izbirni predmeti so na voljo, ampak če pač študentov malo se jih izvaja v obliki konzultacij. Ne. Veliko predmetov se v obliki konzultacij izvaja, kar ima dobre pa slabe vidike. Ne. Pač dobre vidike, recimo, če grem predmet, ki je zelo fokusiran, tako kaj prej pač Tomaš razlagal, ne, lahko mentor posveti pa v bistvu skupaj študentom izpilta tista vprašanja prek debat, konzultacij, člankov, recimo, ne vem, moja izkušnja, ko imam pri tem doktorskem študiju, ko imam metodološki predmet, praviloma recimo vprašam kandidata, kako se ima namen lotiti same naloge, potlej ga pa tem, ne, ta dribling, kako pravzaprav, kjero metodo vpraša, kjero vprašanje se odzadi, se dostkrat izkaže, recimo, da pač ta del, ne, da si prava vprašanja, ki se jih da preveriti, zastavi kandidata, že to pač ena umetnost, ne, in to so pač take praktične veščine, ki se izravno učiš, ne, in tukaj je pač tega ne bi mogel delati, ne, v velikih skupinah, ne. In za kakšne predmete pa boljše na veliko, ne. Zdaj, še eno vprašanje, se pravi, kakšne so zaposlitvene možnosti kadra doktorsko izven prestolnice. Isto bi težko odgovoril, ampak te študenti, ki sem jih jaz imel, pa ki jih jaz poznam, so dejansko zaposleni bodi si v Ljubljani ali pa recimo pa tlej v pač kakšnih drugih univerz, ne vem, Primorska, Kopru, Gorici, pač inštitut, če ima kakšno izpostavo. Ne. Daj, saj, da to pač delo upravlja, za katerega so se šolali. Ne. To je seveda če imaš institucij, ki bi ta kader rabila, ne, so. Daj, Mojca, ti si pa odgovorila, da je večina zaposlovalcev izven Ljubljane, parki, izpostave, ZRSVN, ne, se pravi, tukaj so možnosti. Ne. Mogoče se bi popravila, da je veliko zaposlovalcev izven, no, tudi veliko jih je tudi v Ljubljani, a ne, v okviru inštitutov, ampak kar jih jaz poznam, mojih kolegov, jih je res kar veliko izven Ljubljane. Pač po krajinskih parkih, narodnih parkih, regijskih parkih, tako da je kar nekaj možnosti, ja. Zdaj, še eno vprašanje, se tu se odgovoriš zraven, ampak kako zgledaš tudi, če si mladi raziskovalec, koliko ur na teden je predavan prvem letniku ali samostojno dela na temi, lahko dela v doma, ali predavan v bistvu ni veliko, ne, teh predmetov, ki je dosti s konzultacij dela tam, kjer ne, pač so predavanja, ne, ampak vse recimo do teh korona časov so vse pri nas pač mladi raziskovalci pravilno v normalno službo hodili, ne, ne da bi se to zahtevalo, da bi mogel biti vsak dan tukaj, ne, ampak čist praktičnih vidikov, ker je pač lažje se tako delo organizirati. Ne. Seveda, če pač en imel neko stvar za naštudirati, pa zdaj pa to ni težavno, ne. Pač lahko dela tudi od doma, ne. Zdaj, če ni veza na laboratorij. Ne. Za GIS pa pač enako tu odgovarjaš to, ne, da imate tudi delo od doma dovoljeno. Ne. Pri nas je dovoljeno, fino pa je, če so ljudje v navezi z mentorjem, to je prek telih kanalov, ki jih tudi zdaj uporabljamo. Seveda delo v laboratoriju pač zahteva svoje, ali pa teren, ne, to pač se treba zavedati. Ampak dokler bo ta korona harala, bo to pač način dela, se pravi, kar lahko doma narediš, delamo v doma, kar moraš pač priti v laboratorij ali pa iti na teren, pač izvedeš tam, kjer je treba izvesti. Je pa tako, ne, s tem delamo doma, ne, recimo, kakšni sestanki so dosti bolj učinkoviti ali pa tudi take neformalni stiki, ne, pa če si uživo, ne, se to ste verjetno že vsi začutili, ne, tam pač čim nekje nekdo ne sledi, iz njegove to govorice telesa to prepoznaš, ne, in gre stvari hitrej naprej, ne, tako da, isto, da bi čist vse od nadaleč, ni se jaz težko predstavljam, da ne bi spodbujal, ne, da imaš pa delo, kjer pač dela sam zase, ne rabe stiko, moš kaj končati, kot pa ni omejitev, ne. Pahrniko štipendijo, torej dobiš, če nisi MR in nisi zaposlen. Tako.
je odgovor, ja, zaradi tega, ker pač namenjena podpori tem študentom, ki nimajo drugih sredstev. Ne. Če je kakšno vprašanje, da vmes se lahko tudi tako poveste direkt. Mislim, da smo nabor teh, ki so tukaj na Limana, izčrpali. Dobro. Bi mogoče še kdo od potencialnih mentorjev, ki smo jih tudi povabili, pa sem videl nekaj kolegov od zadaj, rad kaj dodal. Vabljeni. Sicer pa še enkrat, no, in to predstavitev in posnetek predstavitve z vsem boljše dopolnjen seznam potencialnih tem in mentorjev bomo naložili pri nas na oddelčno internetno stran, poskrbeli, da boste lahko do tega prišli. Predvsem vas pa spodbujam, no, da je pač kanale poznate ljudi, ki bi bili pripravljeni prevzeti mladega raziskovalca oziroma raziskovalca tudi svoje življenje v roke, ne, pač, da je na pot naprej na vas, si najdete najboljšega mentorja. Drugače pa še enkrat se zahvaljujem vsem, no, da ste si vzeli čas, od mene je bilo prijetno na tej predstavitvi, zlasti pa vsem tudi ste pomagali vse organizirati, no, znani. Vsi hvala še enkrat. Sem želim lep dan in lepe praznike še, ki prije v nadaljevanju se vidimo tako drugače v priliki. Srečno.